je doktorica znanosti z področja jedrske tehnike, prva slovenska poslanka v Evropskem parlamentu, ki je prejela prestižni naziv poslanka leta 2007 za področje energetike. Je podpredsednica Slovenske demokratske stranke. Dr. Romana Jordan Cizelj za poslanko v Državnem zboru Republike Slovenije. Vedno sem verjela, da jasno zastavljeni cilji ter trdo in pošteno delo obrodijo sadove. Zbrati je treba pogum in se aktivno odzvati na priložnosti in izzive časa. To lahko življenje popestri in včasih združi tudi na videz nezdružljivo. Za delo na različnih področjih so potrebne trdne korenine. Med drugim jih je dala tudi gimnazija v Celju. Ponosna sem, da kandidiram za celjsko poslanko v Državnem zboru. Naša poslanka naj bi se zavzemala za čisto okolje. Naj bi spodbujala ustvarjalnost ljudi. Naj bo ženska, mati. Z Celja Slovenijo v Evropo. Celje. Kakšna je in kakšna naj bo njegova vloga v prihodnosti? Kot poslanka v Državnem zboru si bom prizadevala, da sprostimo kar največ ustvarjalnega duha po vsej državi. Za Celje pa vidim mnoge priložnosti, tako na področju gospodarstva, turizma, športa, kulture. Posebna vrednota pa je naše okolje. Celje se ponaša z dediščino ene najmogočnejših evropskih vladarskih družin. Še danes lahko beremo o njihovem znanju, spretnostih, pa tudi o ljubezni, ki se je dogajala prav na tem dvoru pred več kot pol tisočletja. Storila bom vse, da Celje tudi v današnjem času poveča svojo prepoznavnost in da njegove starodavne zvezde zasijejo z novim sijem. Slovenska demokratska stranka. Slovenija na pravi poti.